Lepo pozdravljeni. Danes je Ustavno sodišče Republike Slovenije dopustilo referendum o zakonu o zakonski zvezi in družinskih razmerjih. Če se spomnite, je široka mavrična koalicija meseca marca zavrnila razpis referenduma z razlogom, da se pobuda za referendum nanaša na zakon, ki se dotika človekovih pravic in da je zato po ustavi ta referendum nedopusten. Takrat smo v Slovenski demokratski stranki poudarjali, da zakon o zakonski zvezi in družinskih razmerjih ni protiustaven in nikoli ni bil pred Ustavnim sodiščem prepoznan kot protiustaven, da zakonska zveza ni človekova pravica in prav tako posvojitev otrok ni človekova pravica. Danes je ta široka mavrična koalicija SD, Desus, Združena levica in pa predvsem SMC, Stranka modernega centra, na čelu z Miro Cerarjem, ki je ustavni pravnik, dobila ponovno profuto Ustavnega sodišča Republike Slovenije. Referendumska pobuda, ki jo je vložila Koalicija za otroke gre, je dopustna in seveda se bo proces razpisa referenduma nadaljeval. Še enkrat poudarjam, da smo v Slovenski demokratski stranki nenehno, tudi v času predložitve novele zakona o zakonski zvezi in družinskih razmerjih in ob sprejemu in kasneje tudi o tem, da o odločitvi, da referendum ni dopusten, opozarjali na to, da koalicija ni šla v široko razpravo glede tega zakona, da omejuje s tem, ko v bistvu omejuje, ne dovoli razpisa referenduma, kršenje, neke vrste kršenje človekovih pravic in omejuje izražanje volje ljudstva. Tako da še enkrat moram reči, da smo v Slovenski demokratski stranki veseli, da je Ustavno sodišče razsodilo in da je vladna koalicija ponovno še enkrat dobila nekako nepriznanje Ustavnega sodišča, torej tistega, kar sprejemajo v Državnem zboru.